Drugo vprašanje. Spremljam vas nekaj časa na različnih medijih. Pritegnil me je vaš način obravnave telesnih in čustvenih kroničnih težav. Zato vam pišem in sprašujem, kako naj se spopadem s svojim kroničnim kašljem, ki me dejansko ovira pri vsakdanjem funkcioniranju, saj me občasno popolnoma zaduši in komaj prijem do zraka. Iz oči mi tečejo solze, na zunaj izgleda, kot da bi mi nekaj se zaletelo v sapniku, vendar nisem še ugotovila, kaj je dejanski vzrok, ker se ne pojavi vedno v enakih situacijah, naprimer, da bi bila pod stresom. Nikoli nisem kadila, nimam kroničnih vnetij žrela, nobenih organskih obolenj povezanih s kašljem. Princip, ki je po AEQ metodi podlaga ali pa vzrok za takšen kašelj, so dosti podobni tistim, ko sem jih, mislim, da pri prejšnjih odgovorih razlagal o astmi. S tem, da je tukaj pač drugačna reakcija, ampak podlaga je podobna. Na splošno je pomembno sledeče. Ta stavek. Nisem še ugotovila, kaj je dejanski vzrok, ker se ne pojavi vedno v enakih situacijah, naprimer, da bi bila pod stresom. Dejstvo je, da če ne bi bila pod stresom, potem do tega niti ne bi prišlo. Seveda je pa zaradi senzorno-motorne amnezije ali senzorno-motorne odtujenosti se zgodi to, da dejanskega vzroka ali pa da se ne zavemo stanja, v katerem se nahaja naše telo v določeni situaciji, in mi to situacijo zaradi neke vrste slepe pege, ki smo jo razvili v preteklosti, ne dojemamo kot da je stresna, se nam zdi normalna ali pa nič posebnega. Na telesni ravni telo pa na tako stanje pritiskov in vplivov okolja na njega odreagira drugače, in ta občutek, te občutki, ta interocepcija, ki iz telesa prihaja v osrednji živčni sistem, v vašem avtonomnem živčnem sistemu in v podzavestnih strukturah aktivira določene pogojene ali pa odvisne vzorce, ki ste jih razvili že v preteklosti, in sproži takšen kašelj, katerega namen je, da vam vzame moč, da vas umiri ali pa dejansko, boljše rečeno, da vas prisili v to, da se umirite, čeprav dejansko bi realna situacija, v kateri se takrat nahajate, zahtevala, da ste nemirni, da se izražate na takšen ali pa drugačen način in pokažete, poveste, reagirate na tisto, kar počnete, in vi pa tega zaradi vzorcev, ki ste jih razvili najverjetneje že v zgodnjem otroštvu ali pa podedovali, celo prenesli od matere ali pa manj verjetno od očeta, ste se naučili ali pa so vas naučili, da ni dobro, da poveste, kaj mislite, ker ali nobenega ne zanima, kaj mislite, ali pa ni pomembno, kaj mislite, in potem ste razvili obrambni mehanizem, da pač zadušite sami sebe, v vašem primeru z močnim kašljem, recimo nekdo pa z astmo, ki je sicer ima malo drugačne vzroke, ampak generalno gledano je isti princip, se pravi, da vam vzame sapo. Sapa je pa tista, ki vam omogoča, da nekaj naredite, ali da nekaj poveste, ali da nekaj pokažete, da vplivate na nekaj ali na nekoga in s tem uredite tisto, kar vas moti, ovira, ogroža ali omejuje. Seveda tak vzorec, ki je nastal že v preteklosti, pomeni, da izgubite občutek, kaj bi lahko bil vzrok, oziroma ne morete ugotoviti dejanski vzrok. AEQ vaje pa AEQ protokoli pa vam omogočajo, da skozi povečano zavestno pozornost na tisto, kar počnete, hkrati pa skozi razlago veliko bolj razumete, kakšni so možni vzroki za to, da imate sploh take odvisne obrambne vzorce ali pa kronične obrambne vzorce, kot je tukaj recimo kroničen kašelj, ki dejansko povzroči pretirano, da me občasno popolnoma zaduši in komaj prijem do zraka, iz oči mi tečejo solze in na zunaj izgleda, kot da bi se mi nekaj zaletelo v sapniku. Ampak dejansko se vam je
v sapniku v takem primeru zaleti nekaj, kar bi od znotraj moralo priti ven, ne pa ko nekaj pojeste, pa gre od zunaj noter, pa se vam tukaj zatakne, ampak vam se je to zataknilo v tem spodnjem delu in nočete, ne sme pride ven, ker se bojite, kakve bojo posledice, če bi to prišlo ven. Čeprav je ta strah lahko ali pa večinoma izvira iz tega, ko ste bili majhni, ko ste bili otrok ali pa ko ste bili dejansko nemočni pri tem in da če bi povedali tisto, kar v resnici mislite, bi dejansko se znašli lahko v veliki nevarnosti. In tak kašelj v bistvu kaže na to, da je ta obrambni mehanizem aktiviran in da ga uporabljate za vas v situacijah, ki vam sami ne pomenijo nič posebnega ali pa da bi jih definirala, da so stresne, čeprav mogoče nekdo drug, ki bi pa bil zraven vas v taki situaciji, bi pa začel čudno gledati, zakaj je to, zakaj je tiho, zakaj nič ne reče. Samo to je ta neke vrste dresura, skozi katero gremo v otroštvu in nam pomaga, da otroštvo lažje preživimo, samo pol, ker pa tega ne updatamo in se tudi kot odrasle osebe, ki ne bi smele več biti nemočne, vedemo po podobnih vzorcih, ki smo jih razvili v otroštvu, pride pa do kroničnih težav in do kronične nezmožnosti ali pa strahu, da bi to povedali. In zdaj skozi vaje in razlago začnete bolj dobro čutiti telo, je vpliv tega, kar se dogaja v telesu na vašo zavest višji, večji, močnejši in potem vedno manjkrat se zgodi, da ne morete ugotoviti, kaj je dejanski vzrok. Zdaj vprašanje je pa še drugo, kaj bi pa naredili, če bi ugotovili, da je dejanski vzrok nekaj, kar bi morali povedati, pa ne poveste zaradi takih ali drugačnih razlogov, ker se bojite posledic. Tukaj pa zdaj tisto, kakšna je podpora okolja, kakšna je vaša moč, da se upate nasloviti in odgovarjati ali pa reagirati na tisto, kar vas moti, ovira, ogroža ali omejuje in posledično to postopoma urediti v višjo urejenost ali pa manjšo krivico, manjše neravnovesje. In tukaj imajo ljudje največ težav. Ko pa to urejujejo, potem seveda se pa vedno lažje odkašljajo in spucajo grlo, spucajo tisto, kar jih tukaj noter stiska, tišči in jim ne da dihati. Nazadnje sem imel tak primer, ko sem bil na enem šolanju, se pravi vodenju, poslušal, kako AIQ učitelji vodijo vaje in recimo pri enem vodenju je bilo veliko napak, ki ne bi smele se dogajati že na tej stopni, v kateri je učitelj bil in dejansko sem že vmes med samim vodenjem vaj parkrat začutil močen impuls iz telesa, dej nekaj reči. Sem rekel, ne bom še, ker bom ga pustil, da do konca odvodi, da vidim, dokje bo sam opazil razlike, kako se bo popravilo in to. In seveda ko je do konca odvodil vajo, me je popadel kar konkreten kašelj, ker sem v bistvu prej že bi mogel nekaj reči, pa nisem. In na tak način upam, da boste tudi lažje razumeli, zakaj pride do takšnega kroničnega kašlja. Druga varianta, ki je sicer redkejša, je pa ta, da na tak način oseba poskuša, samo v vašem primeru mislim, da to ni, ker je prehuda reakcija, je pa ta, da se oseba s takim kašljem poskuša pridobiti pozornost, poskuša, da nekdo pogleda, kaj pa imaš ti za povedati. In po takih primerih so pa običajno razlogi, da je oseba spregledana, nepomembna oziroma da ima v svoji podzavesti take vzorce, da je normalno, da je spregledana in nepomembna, zavestno pa želi biti videna in pomembna in potem pride do take recimo izmede med tem, kaj ima v podzavesti, da je za njo normalno, pa med tem, kaj si želi zavestno, da bi bilo drugače, ker na koncu koncev je zdaj drugačna oseba, je samostojna oseba, ni več recimo nezakonski otrok, ki je bil
kaj je bilo tebe treba, ali pa otrok, ki se je rodil recimo med študijem matere ali pa očeta in ne vejo točno, kaj bi z njim, ali ga bi, ali ga ne bi, čeprav zavestno ga pač pa imajo, telesno ga pa nekaj časa ali pa lahko tudi dolga leta na njega se odzovejo, kot da je bil v napoto ali da je prišel prehiter ali pa zakaj ga je bilo sploh treba, in taki ljudje lahko dostikrat pokašljujejo, zaradi tega, ker se ljudje na njih odzovejo tako, da so, kot da jih ni, kot da ne obstajajo, čeprav dejansko to iz samih njih izvira, ker so navajeni na to, da so bili spregledani.